Evo, spet smo z vami. Z meno je pa downhiller. Ja. Dega gremo mi od bajta delati. No, grem jaz les iskat. No, grem jaz tudi. Lahko to je drev puno. Grem pa ugle iškat, če je ki. Pojte rudnik dota deli, no? Obaš. Bom. Evo ga. Že koplem. Pustimo les neobdelan. Obdelam. Obdelan, ok. Mislim, da ga naredimo, ono. Da bo manj prišlo. Mislim, da bo več prišlo. Kaj dela zdaj? Les nabegam. Les nabegam. Jaz tudi kaj ga imaš? 44. Jaz pa 27. Ja, kaj ga imaš? Tako. Ja, predelan les. Ja, čekaj, in kako bi jaz imel predelanega. A krav ubijem. Da ubijo prasice. Jaz imam 64, pa 64. Dej, dost imamo, ajde, letimo. Letimo kam? Ja, tu delat. Jaz bom malo bajto redo lete. Tu bo rudnik pol. Tu bo rudnik malo. Zdaj nastavim mi malo gnagja, gej. Pa nem zdaj v konzolu not. Pol bolj, ko pridemo na onem pravi skinu gor. Pa tako vsako pride gor na teti server, dobita porovani 10 jurjev keša. Če ga jaz nijem, kaj... Koga manj, Ja. ja, dobiš, veš dobro. Jaz dam, zmeni, ko smo oni. No, okej, gremo zdaj bajto naprej Meni je graditi. zaštekalo pičko malo. Čekaj. Koga je, kaj za bilo neki? Lega ti server. Kaj? A tebi tudi lega kaj? Ne. Skor nič. Oh, shit. Kaj? Okej, zdaj boljši. A bo šipe povedal? Ja, bomo na koncu. Okej. Že bajto delam, cel masen star. Ala, Ja, zakaj? a nedelo pa no, ponedeljek pa na kope. Jo, da. Da. Zdaj pa cel masten, ko spet nisem dobil. Da, star. Za švico ful. Še to nogito dota, benga. Ne. Pa za okne pusti malo. OMG. A ti si že vsedel v zalivu? Skujo. Zalivu sem dal. Jaz sem sretni čes. Na enem motoru. A ja, pa to pa jaz, ko nimaš tu homa. Ja, sej se bom. Zdaj pa, kako mu že ime? Downhill. Dvonhill. A tak. What the fuck, kako imaš ime? Na, dej samo TP pa D pa oni. Pa oni, veš, te etap. Ti pa res ne znaš downhill napisati. Pa ne, veš kaj, neki najebala tipkovnica. Deli, jaz te on pa gledal. No, kaj naj še naredim? Ja, ne vem, tu imaš. No, jaz te on gledal, ti pa delal, ala. Čak malo. Malo sem meto. Spizdi zad prasica gadlava. Jo, jaz sem zata. Jo, čo imaš na levo? No, te imaš še streho nekot probo začarat. A je srečko, ti si bil na dopolnilnem? Ne, jo da sem bil, če ga Rej. ni bilo. Kaj? Če ga ni bilo.
Alo ga ni bilo. Evo radi. Ne, to še on ne gleda. Daj povej za IP. Ja, govorim. Ja. Si ga on pola še upizdal, ne? Ok, govori. IP chicken. Ok. 90.157.200.179. Prijete na tati server. Na začetku imate vsi fly, pa vsakič dobite malo boljše ranke. Tako da. Pa donirate lahko. Ja, donirate, lahko ful poceni je vse. Recimo owner je že 20 evrov lete. Owner je 6 evrov. Ja, samo lete za vas, popust, ko ste glih vi. Ja. Jo, te pa baj. A si že ti nehal snimati? No, da dokončam. Zdaj. Te pa adijo, Ja, pa fajn bote. Fajn bote. Pa teta glista vas pozdravlja, teti Von Hill. Ja.